Hello. Danas pa nisi u šatore. Hello. Jes mislim da je to najbolj pravilno odločitev danes. Glede na to, kak nije, bi naj zalilo, pa naj bi tak odneslo... Ja, da vidimo, kakšna je ona. Zakaj smo danes odločili, da bomo spali rajš v mobilni hiški? Tako da se sladko pojdemo spat. Reš spat? Ja. Lahko noč. Dobro jutro, Petra. Dobro jutro. Te že pakiraš? Ja, pridemo v bar, gledaj za kako drugačno vreme. Po noči, ko je nalivalo. Ko nočen dan. Ja. Prav drugo. Evo, zdaj gremo dalje. Vidimo posledice noči. Pa gremo plavet. Imate rukavek. Ja, en malo je zalilo. Kabino. Kabino je zalilo. Glede na to, kak je deževalo, smisel, da bo hujiš. Oh, sploh ne bi si človek mislil, da je bil taki naliv skozi celo noč, glede na to, kako sonce zaležge. Prez nekih oblačkov. Ajmo, ajmo! Gremo! Si pojedel hruško? Ja. Za moč. Alek, se danes rekel, da imam kamero, danes jaz čez. V glavnem snači je bil takšen nadiv, da še dobro, da sem se odločila najet mobilno hiško od morja. Če je bila nadiv, je plaži kaj kampirala, po mojem bi naj jo odnesel s šoperom vred do Italije. Danes pa lepo sončno vreme, tako da štartamo naprej. Zdaj samega cilja danes nimamo. Mislim, cilje, ja, eno divjo plažo, ki se bomo ukampirala, ampak nisem si specifično določila katero. Pač nekje bomo. Vreme je napovedano ful lepo od danes naprej. Sončno brez oblačka. Evo, zdaj bom jaz se še panelko pripravila, da mogoče po poti ojamem kaj. Pol je itak na plitvini. Se malo zaostavim, ker hočem kamero ugasniti. In evo. Jaaa, se že zahaklam, še toto ribico zgubila. Da boš red. Alek, smo že čapa. Pa daj. Ho, me se tudi na lošenju, vse potrgala. Mislim, da si jo rešila, mislim, da si jo rešila. Upam. Yes! Ok. Sem jo rešila. No, v glavne, zdaj jaz vem. Kaj veš? Zakaj si ti danes dal meni kamero? Zakaj? Za cel dan. Zato, da bo ljudje videli fejle. Kaj se naredilo? Ja. Sem zdaj spet skrpanil, sem zgubila. Spet? Jaz sem se zahaklala. A, zato te ni bila tako cajta? Ja, zato, ajde, sem se reševala. V glavne. Zdaj jaz vem, zakaj. Ribič, pravi. Lovi kamnje. Tako, približujemo se izbrani plažici. To smo si jo izbrala za danes. Evo, senca se že dela. Zaliv je pa... Nor. Tako, pa smo pripravljena na malo dajvanja. Alex hoče nekaj za večerjo loviti. Rich,
so, so much I'm up here in the atmosphere. I'm a lover, a tire and the clothes that she wear. Some of them a bun off them tires, some of them a draw down gear. Well, some of them a shine up, some a wax up, not a sign of smear. Gotta be rolling in my crystals that the girls them stare. This is Shaggy and Raven as your ultimate pair. Taking care of her career, so tell the world beware. Cause it's a brand new selection for your musical ear. We say we want, and we say what we need, and we love everybody, but we do as we please. Oj, bog, da pa prvič vidim. A tak je aktivna ta školjka. Kaj boš kurila, ohem? Elektrarna naša. Naš kamp, ko sušimo, je še vse vlažno. Plaža je naša. Dokar ne pride v ščunički, evo, dan že se furajo. Tako, danes gremo naprej. Gremo na drugo stran, tam drugo stran otoka. Na tisto Baldivju. To zmeraj rečemo, ne? Gremo na Baldivju stran. Vse je ta lepše, kaj češ? Ja. Evo naša račka, bela račka, je z nami že včeraj začer, kar sem mu dal od rib ostanka, da boljš prijatelj smo zdaj. Bilo, kaj mu vržeš, bo šel gledat, kaj je. Ma bohe. Nimam rib, ti bi dal še, ma jih nimam več. Boš? Ja, to pa boljš kot drvo. Let's go! Evo, prišli smo do konc lošenja. Zdaj bomo to odzadej, obrnemo če in gremo spet proti malemu lošenju. Zdaj pa tisti ta lepši del. Najbolj divji del lošenja, ker mi cest ne meč. Kaj ste povedala, veslačica? O, šit. Pano, to sem pozabila. Kaj se meni to večno dogaja? Pano, ko grebe to v more. Vsaki dan. Evo, to sem vedela. Evo, preveslali 11 km in zdaj smo to. To bo današnja naša plažica.
moj kajak odhaja, jer se odločil. Čas za kosilo. Čufti s pirejom. Oho. Na naši plažici. Zadnje koščke kruha do petka. Robinson Crusoe. Ja, nahajamo se v tistem deli Lošenja, kamer ni ne cest, ne neč. Edina cesta, ko je, je ta to. Čakaj, da izostresam malo. Maš tista je kozja. Ta, to je od kosa, radovc, ne vem, tako. Ja. Opa. Nam primankuje kruha, ima vsega drugega, pa imamo. Tu so, tu je ta. Slovenc, kamar gre Slovenc, če nima kruha zraven, joj, se bo umrl. Ja, jaz, seveda. Kako bomo to preživeli, ne vem? Preživeti v divini brez kruha, se ne gre tako, tuto ne gre skupaj. Ma hrane imamo prek za dosti, tak da. Ja. Kruha pa res ne bo. Plažemo še malo našo plažo. Tako, nikjer ne beha. Ta ti pa lahko naredi sranje, veš? Ja. Ne samo, da ostanemo brez kruha, zato da ima lahko kaj druga požrejo. Dry bag pretrga pa požre. Kaj so šle zdaj? Kuna? Kaj viš? Jana je gledala. Ten. Kaj? Tam levo. So mi rej zastri, čakaj se s tem. Telefonem snemati. Iz leve strnine gleda. Ja, ki? Dve so, ena nas gleda cel cajt zdaj, ko jo snemam. Opa. To, evo, zdaj zginila. A tak blizu prišla. Ja, ja. Ta druga pa ne vem, kaj je šla. Me si ideja, ta druga je tam gor levo, med zelenim. Tam se nekaj premaknalo. Ja. Gledaj, če imamo kaj za jesta, za uhala hrano, verjetno ribe. Wild spirits out.